Pomurskem dnevniku poročamo o pozebi, ki je lanskega aprila prizadela sadjarje na vzhodu države. Šele dobro leto potem lahko sadjarji vložijo vloge za odškodnino. Za izplačilo odškodnine pa bodo čakali še pol leta. V Pomurskem dnevniku pa tudi o shranjevanju oporok državni upravi, ki bo začela souporabo električnih vozil, gradnji hidroelektrarn na reki Muri ter o kulturnem prazniku v galeriji Murska Sobota. Pomurski dnevnik vsak delovnik ob 18. 20. in 21.30. Bodite z nami.